Prijazno pozdravljeni, dragi gledalci, spoštovane gledalke, ob spremljanju torkovega VTV magazina. Preverimo najprej napovednik. Dom za varstvo odraslih Velenje je na razpisu pristojnega ministrstva za rekonstrukcijo in prezidavo doma prejel 12 milijonov evrov evropskih sredstev. V torek je direktorica doma z izbranim izvajalcem podpisala pogodbo. Dom za varstvo odraslih Velenje kot javni zavod izvaja institucionalno varstvo oseb starejših od 65 let. Stavba doma je bila dograjena leta 1979, vendar ne dosega minimalnih standardov in normativov, prav tako ni grajena protipotresno, kar se je pokazalo ob zadnjih potresih in odpadanju stropa. Lani se je dom prijavil na razpis pristojnega ministrstva in za projekt rekonstrukcije pridobil 12 milijonov evrov. Celotna investicija znaša dobrih 17 milijonov evrov. Za razliko bo dom najel kredit. Na javnem razpisu za izvajalca je bilo izbrano podjetje Štrabak. Pogodbo o izvedbi gradbeno-obrtniških del v višini nekaj več kot 14 milijonov evrov so podpisali direktorica doma Violeta Potočnik-Krajnc in prokurista Štrabaka Karel Bogatin ter Petra Krajncova. Predtem je direktorica povedala, da so že leta 2011 pričeli pripravljati projekt, saj sedanji prostori res niso več primerni niti varni. Naše sobe nimajo svojih sanitarij, se pravi nekaj po dve, tri, celo štiri sobe si delijo ene sanitarije, po 30 stanovalcev si deli eno kopalnico, nimamo primernih dnevnih prostorov, nimamo primernih prostorov za fizioterapijo, nimamo primernih prostorov za delovno terapijo, nimamo primernih prostorov, kjer bi lahko stanovalci imeli knjižnico, nimamo primernih prostorov za naše zaposlene, torej sestrskih sob in drugih po predpisih, po normativih in standardih predpisanih prostorov. In to bo naš dom vse pridobil. Projekt tako ni namenjen povečanju števila postelj v domu, ampak prilagoditvi standardom. Imeli bomo samo eno in dvoposteljne sobe. Štiri sobe bojo namenjene rdeči coni, se pravi štiri postelje, in štiri postelje, štiri sobe sivi coni, kar bo ločeno po vseh predpisih, kar bo zagotavljalo ob širjenju nalezljivih bolezni bistveno boljše pogoje za zajezitev. Te postelje, osem postelj, se pravi štiri v sivi in štiri v rdeči coni, se ne vštevajo v kvoto 190 in primerne prostore, vsaka soba bo imela svoje sanitarije s tušem, kopalnice si bo delilo samo 12 oseb oziroma največ 15 v prostorih, skupnih prostorih. Imeli bomo neposreden izhod iz od enote z osebnim spremljanjem, kjer bodo nameščeni stanovalci oboleli z demenco na park na strani proti osnovni šoli Miha Pintar Toledo. Urejeni bodo tudi velik skupen prostor za prireditve, knjižnica, sodobna kuhinja in pralnica. V času del bo vseh 190 stanovalcev doma nameščenih v hotelu Topolšici, zanje bo kot zdaj skrbelo 100 zaposlenih. Najeto bomo imeli dva nadstropja, drugo in tretje nadstropje v hotelu Topolšica in pa celoten wellness, tako da bomo vsi na enem koncu, kar je za nas bistvenega pomena. Zaradi števila kadra si nismo mogli privoščiti, da bi stanovalce delili na več lokacij, zato je tudi to bila najbolj optimalna možnost. Prostore v hotelu prilagajajo zahtevam za starejše stanovalce. Rušenje dveh tretjin starega doma se bo pričelo takoj, ko bodo stanovalci preseljeni.
bom rekel, bo izziv, predvsem prvih, ne vem, 4-5 mesecev, tudi do sosedov, tudi do lokalne skupnosti tukaj, ker pa pač dosto obremenitev glede rušitev in tega, zato bomo tudi pač mi sproti obveščali. V tem času, rek, približno se, tako sem rekel, mesec, dva bojo, pa tri bojo tista najbolj obremenjujoča dela za rušitev narejena. Ne? Tu moram tudi pač omeniti, da imamo zraven v našem sklopu tudi partnerja, ki smo se z njim, z lokalnim partnerjem dogovorili za izvedbo sami del, to je podjetje RDP. Dela bodo končana predvidoma v letu dni. Kot je med drugim povedala direktorica doma, ves čas zelo dobro sodelujejo tudi z mestno občino Velenje. Vse skozi smo se zauzemali za to, da pridemo do tega projekta. Vemo, da so prostori znotraj objekta v zelo slabem stanju, zato smo ves ta čas seveda na nek način apelirali na državo, da to, da ta projekt umesti kot prioritetni projekt in po drugi strani, da smo tudi kot lokalna skupnost pripravljeni seveda pristaviti svoj delež, predvsem v tistem obsegu, za katerega je pristojna lokalna skupnost, tako v višini komunalnega prispevka, priprave določenega dela projektne dokumentacije, tudi potem zagotovili strokovnega kadra za pripravo investicijske dokumentacije. Vse to smo v lokalni skupnosti seveda ponudili domu za varstvo odraslih in državi in vesel sem, da smo seveda tudi z našo pomočjo pripeljali tako daleč, da lahko danes govorimo tudi o začetku gradnje. Kot je med drugim poudarila direktorica doma, je bila priprava projekta dolgotrajna in zelo zahtevna in zagotovo bo veliko izzivov tudi v času gradnje. Toda tudi za reševanje teh imajo še dovolj energije, saj se že veselijo življenja in dela v sodobnih in primernih pogojih. V okviru projekta Uvedba daljinskega vodenja železniškega prometa bo Direkcija za infrastrukturo posodobila tudi železniško postajo v Šentjurju. Posodobitve železnice in železniških postaj so pomembni projekti za prihodnost železniškega prometa in pospeševanje okolju bolj prijazne mobilnosti, pa tudi po vrednosti gre za zelo zahtevne projekte. Zato so pred začetkom del na Šentjurski železniški postaji pripravili priložnostno slovesnost ob podpisu pogodbe z izvajalci. Gradbena dela v vrednosti nekaj manj kot 7,5 milijona evrov bo izvedel konzorci podjetij Slovenskih železnic, Železniško gradbeno podjetje Ljubljana in GH Holding. Pogodbo so podpisali vršilec dolžnosti direktorja direkcije Bojan Tičar, direktor Železniško gradbenega podjetja Ljubljana Anton Žagar in direktor področja prometna infrastruktura GH Holdinga Boštjan Hrnaus. Vrednost investicije, kjer Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo vlaga 7,42 milijona evrov, od tega je 3,62 milijona evrov evropskega denarja, s tem se bo prenovilo tako tirne zadeve, posebej pa mislim, da je pomembno, da se prenovi stavba in da se zgradi podhod z dvigali, kar bo potem omogočilo dostop do vlaka vsem uporabnikom. Dela se začenjajo že ta mesec, gradnja pa bo trajala 10 mesecev. V času del bo promet potekel nemoteno, tudi bo za potnike poskrbljeno, tako da bo tudi glede varnosti dostopa do vlaka bilo vse skladno urejeno. Posodobitev Šentjurske železniške postaje je del širšega projekta prenov. Železniška postaja Šentjur je v sklopu posodobitve trase od Zidanega mosta do Šentilja. V naslednjem letu se bi znalo zgoditi, da bo že železniška postaja Ponikva se tudi pričela posodabljati in bom rekel na celi tej trasi potem vse naprej. Vsekakor je projekt pomemben tudi za občino Šentjur. Kajti s takimi stvarmi se seveda odpira pot za izboljšanje javnega potniškega prometa, kar si sami dobro vemo, da je dejansko velik problem. S tem bomo dobili novo železniško postajo, praktično varno, moderno. No, treba je pa dodati še, da v Šentjurju je še več tovrstnih železniških prehodov, recimo Ponikva, kjer se tudi dogajajo aktivnosti
ker je poleg ženske postaje se bo urejeval tudi izvennivojsko križanje. Potem moram podariti grobelno, ki je že urejeno. Za ostrožno se pripravlja tudi projektna dokumentacija, kjer pride tudi park na rajt parkirišče. In pa tudi urejena je že Dolga Gora, ki smo jo že pred leti uredili z direkcijo za infrastrukturo, kjer smo tudi mi imeli seveda svoj del. Tako da lahko rečem, zadovoljen sem, upam pa, da čez leto pridemo do otvoritve. Občina Šentjur tako dobro sodeluje s Slovenskimi železnicami. Ja, ni problema, sami tudi vidite, da imamo edinstven muzej v Sloveniji, ta muzej Južne železnice, kjer je pa seveda tudi, lahko rečem, veliko dela našega nadobudnega in lahko rečem, na njega smo zelo ponosni, častnega občana Mihaela Bučarja. Tudi za priložnostni glasbeni program ob podpisu pogodbe so poskrbeli domačini oziroma mlad harmonikar iz Šentjurske glasbene šole Matej Ilek. Občina Šentjur pa bo protokolarnem objektu na Ipavčevi 26 in 27 obnovila še kletne prostore. Pogodbo z izvajalcem je župan podpisal v četrtek. Občina Šentjur je iz sredstev javnega poziva Las od Pohorja do Bohorja pridobila 50 000 evrov za ureditev kletne etaže v protokolarnem objektu Ipavčeva 26 in 27 v Zgornjem trgu v Šentjurju. Celotna vrednost projekta je nekaj manj kot 297 000 evrov z DDV. Za izvajalca del je bilo izbrano podjetje Domgrad. Pogodbo sta na vrtu Ipavčeve hiše podpisala župan magister Marko Dijaci in prokurist Domgrada Branko Dobovi. Gre pa za ureditev kletnih prostorov, dvigalnega jaška, stopnišča in tako naprej v tej Pavčevi 26-27, namreč, tu kot sem že prej podaril, gre za seveda star objekt, tudi tla je potrebno urediti, naj vam sam to za ilustracijo povem, da je tam noter še ilovka, gre namreč za idejo, da uredimo sanitarije, multimedijske površine, da bo določena oprema noter, tudi seveda novi podi in pa seveda treba je pač povedati, da gre tudi za kar lepo število gradbenih del, ne, in pa seveda tudi potem elektrostrojnih in pa tudi obrtniški del, namreč tudi sami dobro veste, ta objekt ima staro električno napeljavo in ponekod je bo treba tudi prilagoditi, tako da je tudi elektro treba rečen kar neki. Kot je povedal Branko Dobovišek, gre za veliko dela na majhni površini. Torej se bo dogajalo zelo intenzivno, vendar istočasno bo pa problem in tu so včasih se malo pogajamo z investitorji, ker želijo v čim krajšem času, ampak ko so večji objekti, je laže. Ampak pogledajte, terminski plan smo nekako skupaj dorekli in upajmo, da v tem času tole bo, ni pa nekih zahtevnih materialov, ki bi ne bili dobavljivi, ker imamo v zadnjem času težave, ker določene stvari enostavno niso dobavljive, oziroma dobavitelji sploh nam ne jamčijo roka dobave. Zato v tej fazi sploh niso vključili vgradnje dvigala, saj dvigala v tem času ni mogoče kupiti. Zaključek pogodbenih del je predviden konec letošnjega novembra. Prenova bo omogočila dodatne dejavnosti v Ipavčevi hiši. Se pravi, bo namenjen turističnim namenom, kulturnim namenom, tudi kakšnim kot drugim namenom, namreč v tem objektu so tudi še ostala društva, ki se ukvarja s tako in drugačno dejavnostjo in pa seveda, kar je ključno, želimo ohraniti tole hišo in pa seveda in tudi dodati še dodatne vsebine, tako da gre za našo ne nazadnje kulturno dediščino, ki jo pač smo tudi dolžni na nek način ohranjati, vzdrževati, urejevati in da zdaj nam je to lepo uspevalo. S tem izdelavo je pa dokončanjem tega projekta pa bo ta zadeva še toliko bolj lepša, atraktivna in mislim, da je to, bom rekel, tudi pravo odločitev, da smo se lotili te zgodbe. Je pa beseda ob tej priložnosti nanesla tudi na propadajočo hišo nasproti protokolarnega objekta, v kateri se je rodil dr. Josip Ipavec in ki je v zasebni lasti. Je spomeniško zaščitena in se prodaja, toda? Mi smo imeli cenitev, tudi narejeno, to je 4-kratna vrednost cenitve. Niti se ne moramo, niti tukaj blizu nismo, da bi se lahko pogajali. Žal. Nam je pa seveda v interesu. Če bi bilo to normalno, razumno, v skladu z možnostmi, ki jih mi imamo, pa v skladu za na nek način neko logiko, ker ne nazadnje to bajto treba vložiti x denarja,
seveda odvisno od namena, pa tako naprej, to bi pa mogli določiti, mi smo imeli idejo o nekem glasbenem muzeju ali pa nekaj tazga, ne? Ampak za ta denar je pa enostavno ne moremo kupiti, niti tako blizu nismo, da bi se lahko karkoli pogovarjali. Sploh v mestni skupnosti Šentjur si želijo čim prejšnje rešitve za ta objekt, da bo zgornji trg ves lepo urejen in v ponos dediščini skladateljev Ipavcev. V Dravski dolini naj bi do konca tega leta zaključili pomemben projekt oskrbe z vodo za 6 občin, ki je težak kar 50 milijonov evrov. Vodilna občina v tem konzorciju, ki ga je gradbeno pokrivalo podjetje Riko s podizvajalci, je občina Dravograd. Težav na tem projektu je bilo kar nekaj. Zgodili so se stečaji sodelujočih podjetij, tista, ki so ostajala, pa so imela premalo kapacitet za kontinuirano delo. Zato se je projekt redno ustavljal. Obenem pa je zdaj že jasno, da bi morali za tako velike investicije poskrbeti oziroma jih nadzirati na nivoju države. Oziroma bolj na nivoju pokrajin, tako kot recimo imajo naši sosedi, Avstrijci ali pa tudi druge države, ki imajo že ta tretji nivo. Mi imamo nažalost samo državo in občine, medtem ko druge države imajo ta srednji nivo, ki izvaja tako velike projekte večjih občin. Seveda smo zadovoljni, da smo pripeljali ta projekt do konca. Radi bi ga nadgradili in sicer predvsem v smislu čiščenja vode. Ne želimo imeti čiščenje s klorom ali pa ga zelo omejiti, imeli bi druge vrste, vendar pa iščemo seveda primerno čiščenje. Kar pa je težko skrbno načrtovati že v fazi projektiranja. Novejši kot so trendi, dražja je investicija. Ne glede na to v naslednjo perspektivo evropsko, se pravi od leta 21 pa do 27 smo prijavili tudi nadgradnjo vodovodnega sistema. Moram pa reči, da sem malo razočarana, sem tudi v predsedstvu severno-vzhodne regije in v tem partnerskem sporazumu, ki je sicer bolj tak pavšalni sporazum, za njim pride še operativni program, ki točno določa, katere investicije gredo v ta program, so nekako dali samo vodovod Istra, ne pa tudi vodovod pri nas oziroma še pri katerih drugih občinah v Sloveniji in to je bila tudi ena izmed glavnih opazk, s katerimi mi smo pogojevali potem tudi podpis tega partnerskega sporazuma. Na področju vodooskrbe bo zdaj v Dravogradu na javni vodovod priključenih okrog 60% gospodinjstev, prej jih je bilo pol manj. Seveda ne moremo pa vsega imeti, zaradi tega, ker smo hribovita občina in mi vodovod napeljujemo samo na ravninskem delu ali pa rahlo dvignjenem delu, vse ostalo, kar je pa hribovito, pa seveda na žalost tega ne zmoremo. Je pa res, da tam, ker mi imamo tak sistem narejen, da gre za vodo iz hribov, hkrati pa imamo tudi črpališče na Črneškem polju, kombiniramo, pač če zmanjka nam te gravitacijske vode, potem se vklopi črpališče, zato tudi tam ob teh gravitacijskih virih, tisti, ki tam stanujejo v bližini, tudi to vodo koristijo. Ob tem županja opozarja na skrb tistih, ki so se na javni vodovod priključili na novo. Imajo kar nekaj težav in sicer ugotavljamo, pa se tudi trudimo, da bi to čim prej odpravili, je to, da so te gravitacijske vode, so mehke vode, medtem ko črpališče, ker gre za podtalnico, je trda voda, kjer je dosti kalcija in ostalih mineralov in seveda ob veliki porabi vode se to črpališče oklaplja in zato ljudje ugotavljajo, da imajo v vodi neke bele lise oziroma ko povrejo vodo, ostane ta usedlina in to jih izrazito moti. Vidim, da tudi malo pomešajo, kaj je klor, pa kaj so te usedline in da nekateri celo mislijo, da je to preveč klorirano. Je pa res, da pa tudi ta sistem kloriranja, tega uklapljanja, ki je sicer nastavljen po teh zakonsko zahtevanih stvareh, pa včasih seveda je tudi še ni čisto uravnovešen, tako da verjamem, da se kdaj zgodi,
da je tega klora pri kateri hiši se bolj zazna kot pa recimo pri drugi. In to vse skozi zdaj se uravnava. Seveda projekt je pri nas v Dravogradu je fizično končan, pa v Podvelki je fizično končan. Medtem ko v ostalih treh občinah pa so določeni detajli še odprti. Tudi na kanalizacijskem področju je bilo v občini Dravograd postorjenega veliko. Vendar pa vsega pa ne in eno izmed teh, ki se bo dogajalo tudi v zdajšnjem času, je sekundarna kanalizacija, mi jo imenujemo Vič. Vendar gre za področje spodnjega Viča, pravzaprav je to mesto, spodnjega Viča, Mariborske ceste in pa Meže proti stari avtobusni postaji. Smo dobili precej sofinansiranega iz EU, ampak to je še iz prejšnje perspektive, ne iz te, ki zdaj prihaja. In hkrati seveda s to kanalizacijo bomo tudi popravljali seveda vse ostalo, se pravi, kar je potrebno, polagali tudi še vodovod, pač tam, kjer ga trenutno ni, oziroma menjali cevi in pa asfaltirali ceste. Na dolgi rok bodo torej vzpostavljeni razvojni kazalci, ki bodo občino Dravograd na tem področju uvrstili med razvitejša področja Slovenije in Evrope. V občini Mozirje v zadnjih letih raste število prebivalcev, zato so se povečale tudi potrebe po dodatnih prostorih vrtcu in osnovni šoli. Pred dnevi so položili temeljni kamen za gradnjo prizidka za vrtec in šolo. Z dozidavo vrtca in šole so pričeli 18. julija. Z novo pridobitvijo bo vrtec bogatejši za novo kuhinjo in dve igralnici ter servisne prostore. Osnovna šola pa za tri učilnice, zbornico in pripadajoče servisne prostore. V Mozirju zadnjih 15 let je bilo dograjenih približno oziroma skoraj do 150 novih stanovanj. Se pravi, tukaj je kar nekaj tudi mladih družin, ki so se preselili tukaj sem v Mozirje. In vrtcu primanjkovalo prostora, prav tako tudi v šoli, tako da je nujno potrebno, da smo pristopili k temu projektu. Hvala Bogu, da je šlo na roke nam tudi sošli ti razpisi, na katerih smo bili uspešni. Tako da smo začeli s to gradnjo in jaz sem prepričan, da bomo prihodnjo leto ob novem šolskem letu bodo otroci že vstopali v nove prostore, seveda v vrtcu pa v vrtec. Finančna sredstva za novo investicijo imajo že pridobljena iz različnih virov. Sicer je bilo takrat rečeno, da vsaka občina dobi samo en projekt. Mi smo prijavili oba projekta, to pa zaradi tega, ker vrtec pokriva tudi rečico, se pravi, to je en zavod in na podlagi tega smo dobili potem tudi oba projekta. Za šolo smo dobili dobrih 900 tisoč evrov, za vrtec pa okrog 700 tisoč evrov. Celotna vrednost obeh projektov je dobre 3 milijone pa pol, oziroma kar nekako točno 3 milijone in pol. Z DDV-jem imamo pokrita z finančnimi sredstvi, seveda pa je vključen tudi ta kredit, o katerem smo govorili že ob sprejemanju proračuna v lanskem letu. Pridobili so kredit v višini 1 700 000 evrov, ki je namenjen tudi za nov prizidek k kulturnemu domu in obnovo Praprotnikove ulice. Za kulturni dom smo prejeli pred dobrim mesecem, smo prejeli sklep, da imamo odobrena sredstva, seveda mi smo potem čakali na pogodbo in prav v teh dneh imamo potrditev, da dobimo pogodbo o sofinanciranju tega projekta, dobimo okrog 600 tisoč evrov, imamo izbranega že izvajalca, tako da v prihodnjem tednu ali pa v začetku avgusta, prvi polovici avgusta bomo začeli tudi s to novo gradnjo, saj gre kar za velik pravzaprav objekt, gre za širitev prostorov naše knjižnice in pa prostorov godbe Zgornje Savinjske doline. Knjižnica pokriva celotno Zgornjo Savinjsko dolino, vse občine in že vrsto let smo nekako čakali na ugoden razpis, hkrati pa tudi za primerne prostore naše godbe. V tem tednu bodo pričeli z obnovo Aškerčeve ulice.
tu je vrednost okrog 500 tisoč evrov. Tukaj gre za plazovito območje in tukaj smo pridobili tudi sredstva od MOP-a. Pri obnovi Praprotnikove ulice pa je nekako razdeljena na dve faze. Prvo fazo začnemo zdaj v kratkem času. Druga faza pa bomo začeli z obnovo osrednjega dela, to je tukaj med bloki. Ampak se je malo zakompliciralo, ker se je ustanovila civilna iniciativa in pa nekako zahteva po funkcionalnih zemljiščih, mi temu nekako ne nasprotujemo, ampak ti so dali kar nekako na sodišče, potem so se vključili vsi bloki, tako da zadeva stoji in dokler tukaj ne bo odločeno, glede teh zemljišč, lastništva, pač tukaj se ne bo nadaljevalo. Sicer pa je v načrtu nekako kot tudi dogovor, da bi občina obnovila ta cestišče, vse tisto, kar gre v zemljo, kanalizacija in tako dalje, parkirišča pa bi si oni zgradili sami. Zdaj, ali bo tako ali ne, verjetno bo sledil potem, ko bo odločilo sodišče, glede lastništva se bomo potem dogovorili. Občina Mozirje je tudi del projekta Saša Kolesari, s katerim želijo Zgornjo Savinjsko in Šaleško dolino čim bolj pokriti s kolesarskimi povezavami. V tem času se že gradi kolesarka tukaj v Ljubiji. Predvidevamo, da bo se potem ta projekt tudi nadaljeval naprej proti Zgornji Savinjski dolini oziroma proti Logarski ali pa proti Črnivcu. Seveda pa je potreben tukaj veliki projekt, kateri se že nekako, projektna dokumentacija se že uresničuje, to je nov most čez Savinjo, ki bo na nek način služil tako kolesarjem, kakor tudi večjemu prometu, zlasti zaradi tega, ker je v tistem prostoru tudi čistilna naprava in pa zbirni center naše komunale, tako da je tega voznega parka pravzaprav kar veliko. Župan je še poudaril, da je vesel izjemnega turističnega obiska v prvem poletnem mesecu, saj ima občina Mozirje veliko za ponuditi obiskovalcem. V Žalcu so v soboto ponovno zaplesali folkloristi. Četrtega maratona slovenskih folklornih skupin se je udeležilo 5 skupin. Medobčinsko kulturno društvo od Celja do Žalca je v sodelovanju s folklorno skupino Kobula iz Petrovč v soboto na Šlandrovem trgu v Žalcu pripravilo četrti maraton folklornih skupin. S po enim plesom so se predstavile skupine z Vranskega in Šmartnega v Rožni dolini iz društva Grifon Šempeter, skupina Sveti Štefan iz občine Šmarje pri Jelšah ter petrovška skupina Kobula. Maraton je v bistvu nekakšno nizanje prizorišč in folklornih skupin širom po Sloveniji. Recimo v letu 2019, zadnjem letu, odkar je bila ta korona, ne, ko smo še bili aktivni, se je zvrstilo kar 21 folklornih skupin iz Slovenije na 6 prizoriščih od Kopra do Laškega. Maraton smo ga imenovali ravno zaradi tega, ker to traja celo leto, različna prizorišča v različnih časovnih obdobjih. Glavni organizator maratona je torej Medobčinsko kulturno društvo od Celja do Žalca. Je pa običaj takšen, da vsako prizorišče ima svojega lokalnega soorganizatorja. In v Žalcu je letos soorganizator folklorna skupina Kobula iz Petrovč. Po premoru zaradi pandemije so letos spet pričeli z maratonom in prvo prizorišče je bil prav Žalec. Čas ukrepov je folklorno dejavnost precej prizadel. Folklorna dejavnost je dobila enega hujših udarcev. Ni nam sram priznati, vendar gre predvsem za starejše skupine. Ne samo, da nas počasi že tepejo leta, tudi dvoletni predah je kar precej pripomogel k temu, da so marsikatere skupine imele resne težave z zagotavljanjem članstva. Najbolj prizadevni vodje in člani folklornih skupin pa so poskrbeli, da se bo tudi folklorna dejavnost razvijala naprej. Z nastopom v Žalcu so pokazali, kako so nekdaj plesali in se veselili naši predniki. Tako skrbijo za ohranjanje spomina na življenje v naših krajih v preteklosti, kar je eno od najbolj pomembnih poslanstv folklorne dejavnosti. Od 5. do 15. avgusta bodo prazniku občine Vuzenica potekali že 28. vuzeniški dnevi. Program so včeraj predstavili na novinarski konferenci.
Na letošnjih vuzeniških dnevih se bo zvrstilo 44 dogodkov z zabavnimi, športnimi, kulturnimi, verskimi in sejemskimi vsebinami. Pomembna finančna sredstva bo prispevala občina Vuzenica, ki bo letos zagotovila okoli 22 tisoč evrov. Vloga občine pri vuzeniških dnevih je izpeljava koordinacije, predvsem pa zagotavljanje finančnih sredstev za logistiko. Verjetno smo eni redkih tisti v Vuzenici, ki imamo vse prireditve brezplačno in zato je potrebno kar nekaj finančnih sredstev. Predvsem pa organizacija, torej nad finančnim delom bdi župan, ki je najbolj odgovoren tudi za občinski proračun, potem pa je to ožji organizacijski odbor poleg mene, dr. Andrej Haložan, ki od vsega začetka že sodeluje torej pred 29 leti, na prvih vuzeniških dnevih pa vse do danes, ko 28. pričenjamo vuzeniške dneve. V okviru pestrega dogajanja pa bo 11. avgusta potekala tudi slavnostna seja ob prazniku občine Vuzenica. Na slovesnosti bodo podelili tudi priznanja, plakete občine in naziv častni občan. Kakor celotni vuzeniški dnevi, kakor tudi življenje na športnem, kulturnem, zabavnem področju skozi celotno leto tvorijo naši prostovoljci. Občina le skrbi za to pri sprejemanju najpomembnejšega akta ali občinskega proračuna, zagotovi sredstva, da skozi razpise lahko ta društva nemoteno delujejo, ampak ne zato, da bi si izplačevali svoje honorarije, kilometrine, nešteto ur, ki ga je upravil prostovoljno, predvsem zato, da lahko birokratsko pokrijajo stroške, ki imajo pri delovanju teh društev. In brez prostovoljcev ni življenja v naši lokalni skupnosti. Verjamete, tudi sam ne bi kandidiral pred 12 leti v prvem mandatu za župana, če ne bi bilo toliko složnih, pripravljenih ljudi delati za skupno dobro naših občank in občanov. Za logistični del prireditev bo poskrbel turistično-informacijski center Vuzenica. Veliko stvari je zadaj, veliko malenkosti, se vemo, tisto, kar je pomembno, grobe stvari takoj vidimo. Tiste malenkosti, ki pa zadaj je potrebno pripraviti, seveda pa prinesejo res izkušnje in pa dobra volja vseh nas, ki to pripravljamo. Jaz brez vseh prostovoljcev, brez vseh društev, ki to pripravljajo, seveda ne bi bila nič, tako da res z dobro voljo, z potrpežljivostjo in pa z enim veseljem do tega izpeljamo vedno dobro vse. Letošnji vuzeniški dnevi bodo potekali tudi v znamenju okroglih obletnic domačih društev. Vuzeniški gasilci praznujejo 130 let, smučarski klub 60 let, še številna druga društva imajo manjše obletnice in seveda vsakega posebej smo veseli, ker to je tisto, kar ljudi povezuje, kar tudi je en velik doprinos lokalni skupnosti. Tako da seveda te velike zabave, ki jih imamo, smo zelo ponosni, letos imamo od Modrijanov, potem ansambel Saša Avsenika, Mambo Kings, Čuke. Vuzeniški dnevi so izjemnega pomena za občino, saj privabijo veliko obiskovalcev. V preteklih letih se jih je zvrstilo več kot 30 tisoč v 10 dneh. Pred toliko in tolikimi leti smo z takratnim županom, gospodom Mironom Kusom, razmišljali, kako bi pač organizirali občinski praznik. To je osnovna zadeva bila. Ideja je pa tako padla, ker v Zgornji Dravski dolini ni bilo nekega dogajanja takega, ki bi bilo, bom rekel, tradicionalno. In smo rekli, da bomo poskušali neka zadeve tradicionalno peljati naprej. Pol, kako bi se to imenovalo? Pa bi to bili tako drugačni poletni dnevi, ono pa vuzeniški dnevi, da bi Vuzenica bila izpostavljena kot kraj v katerem bi se ta zadar dogajala. Imeli smo sreću, da se to prijelo. In gledajte, 28. v 29. letih zaradi korone, pač enkrat smo mogli biti bolj tiho, ampak veliko stvari težkih, dobrih, komičnih, žalostnih, vse se je dogajalo v teh letih, vztrajamo, očitno lahko vztrajamo zato, ker zadeva uspela. Del letošnjega dogajanja bodo preselili tudi na reko Dravo, saj jo želijo približati ljudem. Zato bodo organizirali tudi veslanje in voden ogled reke. Gledalke in gledalci, to je bil torkov VTV magazin. Nasvidenje čez teden dni.